Pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. Zadnja oddaja, 31. v tej sezoni, je pred nami. Kot obljubljeno v prejšnji, si bomo pogledali tretjo tekmo finala prve slovenske futsal lige, ki jo je dobil Dobovec pivovarna Kozev in prišel do naslova državnega prvaka. Še enkrat bomo preleteli sezono črno-belih Kozlov, ki so osvojili prav vse lovorike na razpolago. Od superpokala do pokala in zdaj še državnega naslova. Odlično pa so nastopali tudi v Ligi prvakov. Naredili bomo tudi krajši reprezentančni povzetek od mladih, ki so se borili za preboj na evropsko prvenstvo, pa do deklet, ki so prav tako ciljala na uvrstitev na tekmovanje stare celine in članov, ki so bili v tej sezoni sicer nekoliko manj aktivni. In začeli bomo prav z našo izbrano vrsto, dekletom dajemo prednost. Po prvi odigrani tekmi v zgodovini ženske futsal reprezentance konec lanske sezone se je Slovenija v Laškem pripravljala na kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Dekletom žal ni uspelo, na treh tekmah so bile naše slabše od Rusin, Hrvatic ter Ukrajink. Prav tako razočarani, a precej bliže uspehu pa so bili reprezentanti U19. Priprave na domače kvalifikacije na evropsko prvenstvo so bile obetajoče. Starejšimi Francozi so se Slovenci enakovredno kosali, potem pa na uvodni tekmi v podčetrtku z obilo smole izgubili proti Nizozemski in kljub dvema zmagama, ki so sledile, niso prišli med najboljše na stari celini. Po letu in pol premora pa se je znova zbrala reprezentanca U21. S Francozi so Horvatovi odigrali dve prijateljski tekmi, podobno kot člani, ki niso imeli pomembnejših obračunov. Pred dvobojem z galskimi petelini v Kopru so namreč igrali na prijateljskem turnirju na Hrvaškem, kjer pa je bila zasedba precej okrnjena, brez glavnih nosilcev igre. Bodo pa zato prihajajoči meseci še kako zanimivi. Oktobra se bodo Dobovičnikovi podali v boj za nastop na svetovnem prvenstvu. In ko smo pri reprezentanci, kar 13 igralcev, ki je ali še nosi dres naše vrste, je bilo prisotnih na tretji tekmi finala državnega prvenstva. Serija se je po dveh uvodnih zmagah Dobovca pivovarne Kozev v Rogaški Slatini preselila v Maribor. Tukaj je začetna postava Mariborčanov, v vratih Vid Sever, pa na to Teoturk, Miloš Stojković, Matej Fideršek in Jaka Soldat. V začetni postavi Fideršek, kapetan, je še kako manjkal na drugi tekmi. Bil je seveda izključen na prvi tekmi, na kateri je dosegel tudi krasen zadetek v peti minuti. Poglejmo še začetno postavo Dobovca, Kujtim Morina je trener aktualnih državnih prvakov. Puškar v vratih, pa na to Rok Mordej, Kristjan Čujec, Alen Fetič in Klemen Duščak. Torej v belo-črnem, kot smo seveda že vajeni v tej sezoni, domači pa v vijoličastem. Vse skupaj gostje spodajo nazaj proti Puškarju. Tu pa zdaj je napaka in priložnost za Dobovec, vendar popravlja vse skupaj Vid Sever. Kot bo to za goste, Sever pa se je izkazal potem, ko ni dobro reagiral skupaj s Turkom, kar smo videli v počasnem posnetku s tole obrambo. Zares epski preobrat. Zdaj je priložnost za goste. Žiga Čeh je streljal, vendar je zletela čez gol, brez dela torej za Severja. Priborčani imajo v svojih vrstah nekaj izredno nadarjenih. Bukovec je seveda eden izmed njih, bil je zdaj tam z leve strani pred Puškarjem, ki pa se je izkazal z obrambo v šesti minuti, torej priložnost za mladega Jeremija Bukovca. Dobro se je zdaj Totošković zagradil, Fetič pa na to strel in na pravem mestu Vid Sever. Vratnica se zdaj stresla. Fideršek z prostega strela v 8. minuti. Tudi nekaj sreče za goste in za vratarja Puškarja. Duščak se je hitro rešil žoge. Fetič, krasna podaja proti Čujcu. Čujec je pripravil priložnost Klemnu Duščaku. Kljub agresivnosti zaenkrat dovolj moči za to, da domači žogo vsej odozamejo brez. Takole je poskušal Stojković, kot je to za vijoličaste. Turk Fideršku in kakšen zadetek! Bravo! Ha,
Podol, Matej Fideršek za tole potezo v 11. minuti. Fantazija, krasen gol, zares to si bo seveda veljalo še večkrat ogledati tudi v počasnem posnetku že na prvi tekmi. 27-letnik je zdaj torej pri 34 zadetkih, prvi strelec lige Nik Zajec, kot sem dejal, pri 35 golih. In tudi lov na prvega strelca je odprt. Fideršek, Fideršek, prazna so zdaj vrata in Mariborčani prihajajo do vodstva z 2-0. No, tole pa zdaj Vijoličasti vodijo z 2-1, kajti ekstremno hiter odgovor po minuti odmora gostov. Krasna akcija je bila to, takoj je gostujoča zasedba. Takole je Fetič podal na polovico Mariborčanov, na to pa je zaključil Totošković. In rezultat torej zdaj je Mile Simeunović. Kajti ni veliko Kradobovec v tej sezoni zaostajal, takoj so silovito napadli. Gost je zdaj stresni, tudi vratnico ostaja torej 2-1. Za slovensko reprezentanco tokrat je priigral Hod, pa zdaj je napaka domačega vratarja in zadetek. 2-2, kakšen prvi polčas na začetku 13. minute. Pa Kristjan poslužin za 2-2. Timeout v prvem polčasu, Kot ima zdaj na voljo oziroma žogo strani. In še en zadetek, no zdaj pa mojstrovina tudi na drugi strani. Krasen zadetek, poglejte, takole se je odbila žoga in na to je sledil Pajčevino z levega zgornjega kota vrat Vida Severa in popoln preobrat. Ponuja se tudi Fideršek. Jurič do strela, še nevarno. Dajte na to, da odbite žoge, prvi Turk. Ob premoru je bilo 2-3 za Dobovec, v naslednjih minutah pa bomo pogledali še povzetek sila uspešne sezone črno-belih kozlov. Ena podaja pred vrata in gol, 1-0, Rok Mordej. Nadaljevanje kraljevanja v Sloveniji in čim višje v Evropi. To so bile ambicije Dobovca pivovarne Kozel pred začetkom letošnje sezone. Na prvi tekmi, klasičnem superpokalu, so dokazali, da bodo letos razred zase. Litija ni bila dorasel nasprotnik in Kozli so s teniškim rezultatom 6-1 dvignili omenjeni pokal. Čuječe vedno, Čujec ima priložnost za udarec proti vratu, gol! Prvenstvene zmage so varovancem Kujtima Morine služile kot dobra priprava na Ligo prvakov. V zahtevno skupino so padli poleg 2 ruskih ekip, a so na krilih domače publike prišli do 2 zmag in se prebili v elitni del tekmovanja. Tam pa so padli v skupino starim znancem Ricardinjem in njegovim Interjem. Naši in španski prvaki so se srečali že na prvi tekmi turnirja. Poraz in 2 zmagi pa nista bili dovolj za uresničitev sanj z imenom zaključni turnir četverice. Vseeno pa je Dobovec znova dokazal, da je povsem enakovreden najboljšim v Evropi. Evropske bitke so pustile posledice v prvenstvu. Kozle je presenetil Future Net Maribor, ki je dolgo časa držal prvo mesto na lestvici.
Na to pa so v zaključku sezone državni prvaki dvignili tempo. Najprej so v podčetrtku prišli do novega pokalnega naslova, v prvenstvu pa so vrnili udarec Mariboru in končnico začeli s prvega mesta. Vse ostalo je zgodba, ki jo dobro poznamo, zadnje poglavje pa je še drugi polčas mariborskega obračuna. Igrajo seveda v vijoličastem, v zasedbi Jurič pa Fideršek, ki je prišel do strela Turk in Petič zadolžen na levi strani za Fiderška, ki zdaj z dolgo podajo. Išče tam na nasprotnikovi polovici, mislim, da Stojkoviča, pa napaka tokrat reprezentančnega vratarja pri Dobovcu, Damirja Puškarja. Čen je ter zdaj še popoln preobrat, kakšen začetek drugega polčasa za Mariborčane. Do zadetka, potem, ko se mislim, da tako Kujti Morina kot Tomislav Horvat, trenerja ene in druge ekipe, še naprej zelo energično vodi ta obračun. Kakšno mojstravina, pa zdaj Kristjana Čujca, ki je izenačil na 4-4. Takole se je Čujec zagradil, pa na to čez vratarja mimo glave je letela žoga severu. Jurič, Turk, pritiska Totošković in napaka Turka, tole je lahko nevarno. Strel po tleh, 27. minuta obračuna se je iztekla. Jurič in Turk. Jurič, tole je bilo nevarno, vendar Puškar na pravem mestu. Vrača se pri gostih v igro Duščak. Bukovec ni prekrška, do žoge je prišel Mordej. Čujec, tole je nevarno in zadetek. Kakšna neumnost zdaj pred vrati Maribora, ko tudi Sever Unovič ni dobro reagiral. Tam žoga ni, mislim, da s celotnim obsegom zapustila. Jurič, Turk in zadetek. Mariborčani so znali zdaj izkoristiti. 35 minuti, torej novo izenačenje, 5-5, prava goleada v dvorani Tabor na tejle tretji tekmi. A ta soldat pa strelec, dejal sem, da bo pomemben, predvsem tudi zaradi svojih izkušenj. Loterija, kako radi poimenujemo vse skupaj. No pa zdaj vendarle priložnost in zapravil jo je sicer današnji junak Dobovca. Mariborski kapetan, dolga žoga zdaj na polovico in Puškar se je izkazal z obrambo, z glavo je zaključil Jurič. 6 metrovke za naslov državnega prvaka bodo še nekoliko počakale. Pogledali si bomo namreč, kaj se je dogajalo na četrti tekmi finala pri ženskah. Po dveh uvodnih zmagah Celjank je slovenskim Goricam uspel popoln preobrat, igralke v rožnatih dresih pa so izsilile peto tekmo. Za ostanko 2-0 smo prišli nazaj, tako se rekli, v igro, nazaj k življenju. Dejansko smo to verjeli tudi po drugem porazu tu v Celju, 14 dni nazaj, ker znamo, imeli smo tisto pobudo v igri, imeli smo priložnosti, ki jih žal nismo izkoriščali. In 5 dni nazaj prva zmaga nam je vsekakor dala neko novo samozavest. Danes, bom rekel, se je pa tudi stresko odprlo to, kaj smo že nekako lovili, prvo, drugo in tudi tretjo tekmo. Ne bi rekel, da smo danes ukrepili našo najboljšo tekmo, daleč od tega, ampak pomembno je, da smo zadeli, da smo danes končno dali tistih 5 golov. Čeprav pri 2-0 bi se roko na srcu, da bi tudi lahko prijeli in zagotovo bi pri rezultatu 2-1
se tekma obrnila lako div gero drugo smer, ampak ponosno na punce, da so zdržali vse pritiske, vse odbranje, kar je bilo potrebno in da takrat bi trebalo dati, smo te zabili. Dejansko je šlo za dokaj enakovredno srečanje, dejansko odločala ga je večja zbranost nasprotnikov ekipe oziroma individualna moč oziroma znanje posameznic in strani Slovenske Gorice. Dobile smo 3 gole z golmanom. Žal, poskusili smo, nič se je šlo. Tekle smo, želeli smo si. Danes je bila Tanja Vravel tista, ki je naredila razliko in bomo poskusili na 5 tekmih. 5. obračun je bil prava drama. Dvorana v Benediktu je bila polna. Domačinke so 2-krat vodile in 2-krat so jih Celjanke ujele, odločila pa je izključitev Vrablove. Slovenske Gorice so z rezultatom 5-3 postale državne prvakinje. Drama za konec sezone, torej 6-metrovke, dobovec do 3. zmage in naslova ali pa morebiten povratek Maribora. In zanesljivo Jurič v dresu Dobovca, ki zaključuje in Žiga Čeh močno in natančno. A odločajo malenkosti, poglejmo, zanesljivo, močno in natančno Stojković. In Čuec uspešen, sicer kar blizu. Fideršek in zanesljivo kapetan vijoličastih. In tudi tokrat je to dokazal. In zanesljiv Turk. Ali bo kateri izmed vratarjev vendarle uspel zaustaviti poskus. Zelo blizu je bil Vid Sever. In tudi Mordej zanesljiv. Roflič in žoga je šla. Še vedno čakamo na prvo obrambo katerega izmed vratarjev. In še naprej bomo čakali na to, kajti še naprej je izenačeno. Rok Rednak bo zdaj zaključil za vijoličaste. In tudi on ni zgrešil. Duščak pa natančen. In Bukovec je zapravil strel, ki mu ga je obranil Žiga Čeh. Dobovec je prvak v sezoni 2018-2019. Poglejmo si torej, kdo so letošnji državni prvaki. Kategorijo v 13 je pokoril Bronx, Ekstrem je prišel na vrh Slovenije pri starostni skupini v 15. Pri 2 leti starejših igralcih je pred zadnjim krogom še vse odprto. Vodi Bronx s točko prednosti pred Slovenskimi Goricami in 2 pred Silikom, ki pa ima tekmo manj. Pri U19 so prvaki postali prav igralci z Vrhnike, kot pa smo videli v tej oddaji. Ženski naslov gre Slovenskim Goricam, v članski kategoriji pa Dobovcu pivovarni Kozev. V letošnji sezoni smo vam pripravili približno 15 tur futsal užitkov. V vaši družbi sem bil Marko Premrl, ekipa Futsal magazina pa se od vas poslavlja z nekaterimi najlepšimi utrinki sezone. Se vidimo!